tako lijep drevored. Tu se vidi da je... Iza mesa vrk. Pa da je bio denar. Da su neke vile. Tu, koliko sam vidio, sam se torej s vinom ukvarjali. In se ukvarjajo. Ja, piše. Turistično, pa to ni tako znano mesto, a? Ne vem, prehodno je bilo, ne. Ni pa vrdo, ne?